naj si narodi, ki krepeli dočaka dan, da gode sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da roja razbo vsak, ne vrak, ne sosed bo meja. Koliko nas je, koliko dobre volje, koliko kulture. Vse to je kultura, da pridemo takole v mrazu ob 8 zjutraj na tako lepo pot do Kopalnika. Ker bomo imeli tudi po poti kulturni program, kar prosim gospoda Ivota, da že nekaj in gospa Marija Samčeva že tudi takoj začne s pesmimi. Prva gazela. Pesem moja je posoda tvojega imena, mojega srca gospoda tvojega imena. Ni bo med slovenske brate sladki glas zanesel od zahoda do vzhoda tvojega imena. Na posodi v zlatih črkah slava se bo pela od naroda do naroda tvojega imena. Vso srečo ti želim. Dekle s svetlimi očmi, enake tebi ni. Gori gorelo bo srce za te samo. Vso srečo ti želim, naj bo z menoj ali z njim. Ko pred menoj stojiš, sijati mi pustiš, oči nebeško luč, ki vseh src ima ključ. Vso srečo ti želim, dekle, z menoj, ne z njim. Ko pa obračaš preč na lašči obraz cveteč, pogled tvoj sem trtje po njem ozira se, so srečo ti želim, z menoj ne, ampak z njim. Ko moje žalostne zbudete pesmice, pustiš poslo gorko, nastavljaš mi muho, so srečo ti želim, dekle, z menoj, ne z njim. Ko ti pa drugi dan pozaviš mojih ran, te vidim z njim kramljat, sladko se posmehvat, so srečo ti želim, z menoj ne, ampak z njim. Ko mislim, kak bi bil jaz srečen, ako bil okrog pasu bi roke, te stisnim na srce, so srečo ti želim, dekle, z menoj, ne z njim. Ko v plesu se vrtiš, na prsih mu sloniš, od rok obsežena z rokam obsegaš ga, so srečo ti želim, z menoj ne, ampak z njim. Ne sme več biti tako, daj enemu slovo, bolje nesrečen biti, kot srečo z njim deli. So srečo ti želim, naj bo z menoj ali z njim. Sicer naš gospod Oblak Martin, gospod Žazar in gospod Drobec, tako da bomo prišli varno do Kopanja. Na Slivnici, to je zdaj le po 2 kilometrih, bi se počakali, tako, ker nas je kar precej, zato da bi potem od Slivnice naprej šli spet skupaj in na Slivnici spet poslušamo Prešerna. Bi pa prosila gospoda Martina, da pa samo pove nekaj besedče to. Ja, še lep pozdrav z moje strani. Lepo, da smo se tukaj zbrali, kot pravi Prešeren, ker dobro v srcu mislimo. Šli bomo po asfaltni poti, ne čez polja, ker je slaba pot, zdaj je zaradi snega in gremo mimo pokopališča po asfaltni poti na Slivnico, tam se malo zadržimo in potem gremo vpred čez gost po cesti, ne, po gostu. Ta svet, včera svet, ljubica pod okno, dragi, pride marsiktero noč, z deklico se pogovarjati, dokler ne napoči zor. To je zvedel oča stari oča, sivi mož, kregal svojo lepo hčerko in svaril jo rokoč.
Ali boš ti pri oknu stala, kadar mimo hodil bo, ah, po noči govorila in z njim vas zvala boš? Hišo bodem ti ogradil, zidal zid bom, kroki kroki. Spustil bom okoli hiša sultana, da lajal bo. Stari hišni bom ukazal, da bo spavala s teboj. Hčerka je odgovorila te besede mu rekoč. Stari oča, oča ljubi, ljubi oča, modri mož. Lojtro bo za zid prinesel, za peseta kruha kos. Hišna meni davno nosi pisma s plačano roko. Ako hočete, da ne pride več pod okno, ljubi moj, za ženico dajte dragmo, ljubi oča, me na dom. No, pa bomo poslušali še eno Prešernovo o ženskah. In to o zarjeveli devičici. V 30 mu devičica, reva še samičica, je prebitko stokala, milo, milo jokala. Ojme, ojme, božica, cvetla sem ko rožica, en mu bila se milija, ko dišeča lilija. Mu srce se vnelo je, zvesto mu gorelo je, me prevzetno zapelja, nisem rekla ne ali ja. Tič zijala sprileti in na limancu visi, popeč ga gre lovit, misli boljši lov dobit. Se počas otrebi ptič, prazen gre domov fantič, gre z objokani močmi, ujev da lepga ptiča ni. Lohka ga obrzdala, lohka ga obdržala, jes neumna šlapica, iza zida jakica. Čakala sem goršega, čakala sem boljšega, dokler je me pozabil je, z drugo se obabil je. Teke včas je mladi dni, po me bilo nikogar ni, stara sem samičica, zarjavela devičica. No. Dobre. Dobro. Dobro. Pa bi šli naprej. Bliža se železna cesta, nje se ljubca veselim. Iz Ljubljane v druge mesta, kakor tiček poletim. Ak je blizu tista cesta, mora zid me, ljubček moj, da pogledat tuje mesta, bom peljala se s teboj. Sam se po železni cesti vozil bom od nas do nas, drugo ljubca v vsakem mesti, inel bom za kratek čas. Ciste tebi ne zapiram, ne na Dunaj gradec trst, ti pa mene pusti zmiram, pit ma boljših na vsak prst. Vihranice ste košate, so prijazne štajerke, trz dekleta ma bogate, Dunaj zalj oblečene. Smo poštene mi kranjice, vsak sleparček ni za nas, mi pa hočemo biti ženice, ljubce ne za kratek čas. Vi si pažel te možičke, ki ne stopijo zvojence, zmeraj prežene osličke, dolgočasne revčeke. Tebe slapah krotkim ticam, kliče buza kljunski kos, vitr dal boš dvojseticam, pricapljal nazaj boš bos. Jaz popeljem se v tje v Brno, snobit judnje kršene,
bom priženil z ženo črno, penezel na mirnike. Jaz pa iz domačih starcev si moža zvolila bom. Imel bo kopis kot norcov, mene varval bo in dom. Žene jaz ne bom zapiral, bal ne bom se za njo nič. Njehov lesni bom pobiral, živel brez skrbi kotič. Jaz pa hlače bom nosila, gospodar bom čez mošnjo. Bom vabilo na kosila, kogar meni bo ljubo. Vari celi dan bo godil, so noč kašljal stari mož. Bo te še od hiše spodil, ak mu stregla prav ne boš. Judnja je, ko satan zvita, kadar božnjo zavozlan. Privošilo skupo rita, komaj ti boš sokne slan. Torej bodi meni zvesta, saj te ljubim le samo. Je je še železna cesta, koj mi zakon daj roko. Tebi jaz ne bom nezvista, ljubček ti si tiček zril. Ko železno pride cesta, vari da ne boš mi ušel. Poni peljal te ženico, bom na Dunaj grade strst. Zvesto kazat im granico, ak ne bo na poti krst. Tak kaj kacga se napravi, boš počakal ljubček moj. Selej mošnoj manj zapravi, ak ženico ma se boj. Bolj, bolj, bolj. Moramo še za mlade malo poskrbeti, vidim, da jih je kar precej tlele, tako da bomo eno pesmico tudi njim prebrali, ki je posvetil Prešeren. Na glas, na glas. Stvarjenje. Stoji, stoji tam lipica, pod lipo hladna senčica. Pod lipo miza kamnata, na štiri vogale rezana. Stolov 12 okrog stoji, na njih sede fantje mladi. Vsak ima svojo kupico, vsak ima svojo ljubico. Naliva vinca si sladko, veselo ga popiva z njo. Še priletit je ptičica, predrobna ptica ščinkovka. Usede se na lipico, zapoje tole pesmico. Devičice, noričice, če fantom se verjamete, zvečer obeta prstan zlat, zvečer obeta beli grad, a zjutraj črne kaj ženi. Lažniki, oj, ste fantjevi. O tiho, tiho ptičica, predrobna ptica ščinkovka, fantiči bomo ujeli te, poplili tebi perje vse. Če perje mi populite, življenja mi ne vzamete. Mi periče spet zraslo bo, v zeleno poletim goro. In tam, kaj bom prepevala, bom zelen travnik gledala. Zibale boste sinčeke, neporočene matere. Dojile boste sinke ve, točile pregrenke solze. Po dvištvu, ki ga več ne bo, če vam ga fantje odzemo, verjeti druzga jim nikar, ko Bog pomagaj, Bog obvar. Bravo!
potrebno razjasniti, kaj je duha. Kdo ve, krabulje od gnati, ki kljuje srce, od zore do mraka, od mraka do dne. Kdo uči izbrisati spomina nekdanje dni, brez up pri zgodnih vzic oči, raznav podržati izdanje dni. Kako, in to češ poveče, da si jih pretežko je nositi, ali kako je nebo? Stanu se svojega spomina. Trdi, brez ljudi. Spoštovani župan, občine Vesuplje, dr. Peter Verlič, spoštovani vsi, ki dobro srce mislite in ki vas je spoštovanje ter čisti izvir poezije velikana slovenske vezane besede, na praznični dan zapeljal na poti, ki so ga kot 8-9-letnega fantka pripeljale do krastrica službujočega tunakovanja. Daljši obisk je bil navdihujoč za oba. Prastric je bil presenečen nad bistrim kranečakom zaradi vrstovih strasti vedeti in znati še več. Hantka pa so besede preprosto začale. Vsak hip je hotel biti z njimi. Požiral je knjige za knjigo. Erika Johnson je verjak, prevajalka, pisateljica, publicistka, ena najbolj znanih tujk pri nas, je razmišljanju o Franciji Prešernu izpostavila zlasti njegovo vsenavzočnost v našem vsakdanjem življenju. Pravi, da pesnika pogosto citiramo ali pa omenjamo ali zgolj navajamo neko njegovo misel. Za nas Slovence je pesnik kot zrak, ki ga nujno potrebujemo za dihanje in na vse postoje obdaje, vidimo pa ga ne. Torej, značilno slovenski je pravi srčni utrip Franceta Prešerna in poezij v vseh porah našega bivanja, življenja in dela. Ko so nekoč ameriške petošolce spraševali, kdo so največji ameriški državni izgodovi, jih ni znal našteti niti odstotek vprašanja. Slovencem Prešerna ni potrebno plesati v severno Triglavsko steno. Prešeren ostaja in obstaja brez njega. Prešeren pripoveduje za 21. stoletje in vse stoletja naprej. In v tem je privlačnost, impresivnost in večnost poezije. Kopra je brza Prešerna gotovo pomembna točka na njegovi poti, ki je odločilno prispevala, da imamo za velikim Primožem Trubarjem velikega Franceta Prešerna. Tako kot je Trubar za svoje druge Slovence utemeljil slovenščino kot pomemben evropski jezik in našo večno identiteto, tako je Prešeren postavil slovenščino na intelektualni nivo bogov poezije Dantea, Voltaire, Goethe, Schillerja, Heinea in drugih. Tudi Kopa je to prispeval, da je slovenščina uradni jezik Evropske unije. In ni naključje, da so se drobci pomembnih dogodkov otroštva obeh velikanov slovenske besede zgodili prav v občini Vesuplje. V imenu organizatorjev Prešernove poti, Društva za izobraževanje za tretje življenjsko obdobje, Turističnega društva, Kulturnega društva Franceta Prešerna Prašna in Zveze kulturnih društev Vesuplje, se vsem zahvaljujem za obisk in vam želim še naprej prelep zimski praznični dan. Zdaj pa vabim župana občine Vesuplje, dr. Petra Verliča, da vas tudi on vse lepo pozdravi. Prešernovo pot središča Vesuplja,
do sem do kopanja. Verjamem, da poleg prijetnega vzdušja in klepeta v poti čiste rekreacije, da ste ob tem stopali tudi po stopinjah našega velikega pesnika Franceta Prešerna, na katerega smo tu v naši občini kar malo ponosni, da je košček tega svojega življenja preživel tudi v naši občini. In zagotovo je njegova poezija tista, ki ima močno sporočilno vrednost tudi v teh časih, ki smo ji priča sedaj, ko pravzaprav se zdi, da se želi razdvajati, ločevati. On sam pa se že v zdravnici opomnil, da pravzaprav smo samo skupaj močnejši. In to je sporočilo, ki nam ga je dal za rodove, tudi za prihodnost. Danes je tudi priložnost, da se ob dnevu kulture v svojem imenu in tudi v imenu vseh tistih, ki delamo na občini, prav lepo zahvalim vsem, ki delate in delajo v kulturi. Polno društev je, polno pevcev, polno plesalcev, polno folklornikov, ki nešteto svojih ur prostovoljnih nekako podarijo bogatenju našega kulturnega življenja v občini. Hvala lepa Zvezi kulturnih organizacij in gospe Simone Zorc-Ramovš, da nekako povezuje in dviga kulturo v naši občini. Hvala predsednici Univerze za tretje življenjsko obdobje, gospe Andreji Smolič, da tako prizadevno povezuje in želi, da bi nam bilo tu še lepše in seveda hvala tudi gostitelju, krajevni skupnosti Račna, društvu, ki tukaj dela, lepo pozdravljam predsednika krajevne skupnosti gospoda Balčarja. To je tisto, kar nam bogati življenje. In še nekaj, kultura je zaenkrat še ostala v teh mejah, da ni vse podvrženo profitu. Zato pa seveda potrebuje finančna sredstva, kljub proračunskim omejitvam, tudi v naši občini, žal, se bomo trudili po svojih močeh, da ne bo ostala povsem brez denarja. Toliko bolj smo lahko optimistični, ker nam je pred koncem leta uspelo pridobiti za ostale projekte preko 14 milijonov in pol evropskih sredstev, za ostale projekte na infrastrukturi. V januarju smo pridobili še 1 200 000 evrov za energetsko sanacijo naših šol in vrtcev. Ne govorim to samo zaradi tega, ker je to za mene tudi optimizm, da ne bo treba vrčevati tam, kjer se ponavadi začne. Hvala lepa še enkrat za to udeležbo in priložnost, da sem vas lahko nagovoril in lep, Prešeren dan želim. Hvala.
sine. Kdorga se je, sad ne vem. Ko sedi drevo, ako da zredo veje, sam ne vem. Pod stropom neba tudi letni dan omata. Konec leta bo debe prireje, sam ne vem. In kupec po svetu hodi, ali pa kaj dobička bo, za blago, da pregotove dnare šteje, sam ne vem. In vojščak, ki ga trobenta vadi med kanovo krom, kaj plačilo bo vročine, rad in že. Sam ne vem. Le, kak peve z teh gazelic, ali ga reštimo, ali ne, ali pri njih srce ledeno se ogreje, sam ne vem. In nam veš, da ti ga omeniš, ti in pevski obrneš. Ali se smel bo razodeti vsaj poznajem, sam ne vem. Moja sodi, eden hvali, drug pa opije, fej te bodi. Ta veli mi, boj sonete, drugi, boj balade, tretji ljubi bolj prijatelj, pin, da roge vodi. Bodi mora biti temu bolj prijatelj glas gazelic, sklepani pa vredu, kaj za vodnikom ne hodi? Razvezdanjem bo je moje pesmi prededolžne, ali tercijalke pa rekel, da jih je vdahnil zlodi. Jaz pa tebi, draga, hotel sem da pasti. Nisem drugih vprašal, kaj se jim pogladi vodi. Ja je pa obrana ne.
zemlja Kranjska, draga mati, daj, bo tihni najbolj. Ali da bo vino ustati, brato jaz, ti, často bo. Glej, kak ljubi sreča tebe in drži odprt svoj rok, Kranjc. Zri se okrog sebe, ne da viš krok in krok. Skrideš te gora za klade, zmeri polja ti ravnin, paž bogatih zelenjade, štej domove ti dolini. In na cestah štej vozove in po trgih štej druhal, štej kar nosih člonove sabe ljubljance val. Naše čvrste štej junake, milih deklic cvet pogled. Uma bistvega rojaka z mano štej in mi povej. Kaj da čast očetov glasa nima v pesmah starih nov? Kaj da v zgodbah zadnjega časa dati slave nisi nov? V sedem gričih je prebival volk in jasno trgovit, ko je že na oportu mil ves sto let v onezih. Kaj da tujci ne ve od mesta, kot da tu me gle, je dom, kot da skozi pile cesta tja, kjer val morja se bom. Kaj da vedno še zakriva zemlja naša temna noč. Kaj da slave ljubezniva zarja, Kranjca ne napoč. Itaka ni bila bogata, žita, vina, kon, ljudi, tesna, majhena, gorata, vendar davno že slubi, ker jo ljubil je do smrti. Vsaki sin ostal je zvezda. Mimo Itake vse črti, kar bi sebi primesil. Kranjc, ti le dobička iščeš. Bratov svojih ti ne mara. Kad ti bereš, kad ti pišeš, morda ti gotov dna. Kar je tu je zaničuješ, stari šek se zgublja svet. Svojih bratov ne spoštuješ, za domovine čas si let. Tiha pesem, bolečine ne razglašaj naših kraj. Če ne čast, te naša gine. Domov, Kranjc moj, svet pusti.
naših so bili mati. Pa čeprav so živeli na Koroškem pri bratu Juriju, ki se je do Franceta večkrat vedel precej pokroviteljsko, čeprav je bil 5 let mlajši od njega. Nenadoma so se mati znova znašli v Ljubljani. To je bil zadnji pravi podvig, pa ne samo zaradi stroškov, temveč predvsem zaradi let. Bili so stari že več kot 67, to pa so bila za kmečko žensko tistega časa že visoka leta. Bili so prava starka, ena sama kost in koža. Videti je bilo, da jim na Koroškem ne gre najbolje ali pa jih je zdravje že močno najedlo. Kljub temu so Franceta pogledali s svojimi toplimi očmi in rekli besede, ki jih je nikoli pozabil. O, France, vse te lepo prav dobro gre. Vidim, da si tu pripravo do pravi gospodi, da ti ničesar ne manjka. Res si pravi doktor. Mati so bili vedno naravnani v dobro smer, iz 10 je bilo čutiti, da so bili Francetu še vedno naklonjeni. Po značaju so bili na vse dlani. France je papirje vrgel po kraju in ves dan preživel z materjo. Popeljal jih je po mestu in razkazal novo kazino, ki so razgradili s prostorjem in prispevki, pokukala sta v gledališče, nazadnje pa se skupaj posila v Figabirke. Ko sta proti večeru prištrpjala po stopnicah na vzgor v stanovanju v Božji ulici, se je kapla že pridatih drga. Kje pa hodiš, Piandura? Ali si se ga spet nalezel? France je bila je tiho, da se Katla izkašlja. Potem pa je z roko pokazal na mater. Katla je najprej zasikala, kot bi opičila kača, potem pa ni rekla nobene reči. Tudi ona se je matere bala. Tistega večera so se potem prav po domače pogovorili, tudi o ličevini. Domov več ne grem. Sem mislila, da bom vsaj tokrat zavila v vrtu, pa med mlademu, ki mi je zavezal popotnicu, la prav nič ne vleče. Prvi dva, le kaj ne iščem doma. Moram reči, da mladega volka, o katerem se govori, da se vse bolj predaja pijači, ti dobro ne poznam. Saj tudi France ni nič boljši. A veste, da podarijo otrokom sredi ulice denar, pa tudi polne žepe fik ima samo za to sebo, da je nima kaj dati. Oni pa skačajo za njim kot za kakšnim miklavžem. Meni bo v koncu meseca dali nekaj fičnikov, pa branijo, da bojo spod slavo povišal plaču za polovico. Jaz pa tega nič ne občutim. Ja, France je dober človek. Pravi, da bo šel na svoje, pa nič nima. Tole, kar vidite tu, je bilo vse rad strica Jožefa. Imam pa črto na belem, da so stric vse zapisali meni in sem zdaj jaz više v hiši kot France. Ampak spim pa na svoji postelji. Ja, to je pa res. Svojo posteljo je France kupil še tedaj, ko je stanoval pri gostilnici in prav ta postelja se je vedno sledila z njim iz kraja v kraj, tudi v Kranj, kjer je nazadnje živel. Ja, res je, France je dober človek. Tako so mati prekinili Katrino zoprno govorjenje. Kdaj France še ni vedel, da so se mati prišli pravzaprav v njim posloviti. Ko sta se segla v roke, sta jim po hrapavih licih stekli 2 debeli solz. Ali so se prišli Francetu opravičiti? Hudo na duho imam. Tudi drugače nisem več kaj preveč pri močeh. Kdo ve, France, kolikokrat se bova še videla? Če moreš, pridi kaj na Koroško. Pa se vem, da imaš v Ljubljani veliko dela. Jaz Franskega pač ne bom več videla. Zagotovo da bom mislila. France je že takrat vedel, da bo obljubo težko izpolnil. Po eni strani je imel veliko stroškov stanovanja in katra, po drugi strani je imel vedno dela čez glavo, po tretji pa ga Kijuju ni res prav nič vedel. Čeprav bi se spodobilo, da bi ga obiskal že zaradi matere, ki jo je imel enako rad kot v mladih letih. Čutil je, da so mu vedno hoteli dobro. Tudi tedaj, ko so ga tako mladega dali od hiše. Očitno pa je bilo, da so si to vse življenje očitali. Posvoja je tudi upravičena, saj bi se Francetovo življenje zagotovo zasukalo drugače in bi bil tudi v življenju stal veliko bolj trdo na noga, če ga ne bi postavil svet pri manj kot 8 let. Pred pustom leta 1842 je dobil francesko loške pošto.
Bilo je pismo, namenjeno Katri in Francetu. Mati so napisali, da če hoče še kdo govoriti z njo, mora priti v Šentrupu. Malo zatem je v Ljubljano priromalo še eno pisemce. Napisano je bilo z lepo materijo pisavo in posebno mističo. Napisali so, da v zdravili več ne bodo in da bodo vsi prišli za njo. Mora biti France še prvi. Teden dni po tistem so mati umrli. Na pravo pomladi. France in Katra sta se razjokala kot majhna otroka. Na poved France ni šel. Brat Juri mu je pozneje povedal, da so ga na Goroškem čakali cele tri dni. Šele dva meseca pozneje je šel na matri v grob. Tam je spoznal, da je povsem nekaj drugega, ko se poslovijo mati, kot pa oče. Mati se namreč vedno delo otroka.
sem vrneč bron ali zveneče cimbale. In ko bi imel preroštvo in bi vedel vse skrivnosti, ter imel vso vednost, in ko bi imel vso vero, tako da bi gore predstavljal, ljubezni pa bi ne imel, nisem nič. In ko bi razdal, uživaš vse svoje imetje, in ko bi dal svoje telo, da bi zgorelo, ljubezni pa bi ne imel, bi nič ne koristil. Ljubezen je potrpljiva, je dobrodljiva, ljubezen ni neoščljiva. Se ne ponaša, se ne napihuje, ni preširna, ne išče svojega, se ne da razdražiti, ne misli hudega. Se ne veseli krivice, veseli se pa resnice. Vse upraviči, vse veruje, vse upa in vse prenaša. Ljubezen nikoli ne mine. Thank you.
Kulturnega društva. Pozdravljam vse vas, dragi pohodniki, pozdravljam gospoda župana, gospod Simona, gospoda župnika, predsednika krajevne skupnosti, gospod Smolič in zahvaljujem se seveda vsem nastopajočim in ali mogoče gospa Smoličeva želi kakšno besedo kot soorganizatorka oziroma glavna organizatorka pohodnih pohoda. Zahvaljujemo se gospodu župniku, da nam je odstopil tale hram in da nam je zagreval prostor. Izvoli si nam. Enkrat hvala vsem nastopajočim. Bilo nam je zelo lepo. Hvala in naslednje leto spet pridemo. Leto se je bilo to sedmič, drugo leto in upam, da mogoče čez 10 let če s takim programom, s takimi ljudmi, mislim, da bomo uspeli tudi prihodnje leto in še naslednje leto. Hvala ti. Hvala vam, ki ste prišli, da bi počastili našega velikega Prešerna. Ko je prišel papež Janez Pavel II. Blaževi prvič, nam je rekel krščanska, je rekel kultura vas je država, da ste brez državnosti ohranili tisočletni dobi svojo narodnost. In te kulture se je naučil Prešeren že kot dečko vleke v tej cerkvi. Občudovanje na revnega vsega. Tukaj je čutil Božjo ljubezen, zato je tudi v smrti svojega najboljšega prijatelja, Matija Čopa, pravi zgodovinarji, da eno leto ni prišel k sebi. Potem pa je napisal svoje življenjsko delo Krst pri Savici, kjer pravi bil v vodu, dan jasni, dan oblačni, v noči mine, vse mine. Toda sreče je le ta, kdo z Bogomilo, kup sreče, v prsih, on stran groba hrani. Sreče je ta, kdo ima mir. In zato je tudi zapisal Božji ljubezni, da pravi Bog se ljuje Bog ljubezni, ki čudovito vodi k sebi otroke ljube in ne želi nobenega pogube. Vabim vas, da ko greste iz cerkve, iz te cerkve, v kateri je pel in molil naš veliki Prešeren, da se tudi priklonimo Jezusu in Mariji, tukaj povemo, da se povemo, da je cerkve Božja hiša, vsi smo, kateri je molil pel naš veliki Prešeren. Hvala vam vse. Hvala gospodu župniku tudi za te besede. Naj vas povabim na ogled razstave v Kašči. Letos razstavlja likovna skupina Paleta, ki jo vodi Benedikt Klemen. In seveda ne pozabite se oglasiti tudi čez cesto, kjer si boste privezali dušo. Nasvidenje, naslednje.